Lepo pozdravljeni v 19. letošnjem belokranjskem obzorniku. Začenjamo ga športno v Črnomlju, kjer so s pravim rokometnim praznikom obeležili okroglo obletnico rokometnega kluba. Neprekinjeno deluje že 70 let. Kaj vam pomeni rokomet? Rokomet mi pomeni življenje. So vzponi, so paci, v 60 minutah imamo cel življenjski cikl. Poraze, zmage, pace, tako da jaz vidim tukaj življenje. Zelo veliko. Preživel sem ga od malih nog še rok. Še zdaj sem pri rokometu, tako da zelo dosti. Treniram že od malega, od 10. leta, kar pomeni, da sem že 30 let noter v rokometnem klubu Črnomelj. Meni je dal enih lepih spominov, dejansko tudi do službe sem prišel, povezave, ogromno prijateljev, lahko naštevam še pa ne pridem do konca. Veliko emocij, veliko lepih stvari. Pravzaprav tudi ta poškodba, vse jo niti ne spomnim, to se je pač zgodilo. Veliko lepih stvari, veliko, bom rekel, posebej sem ponosen na svojo družbo, rokometno družbo, prijatelje. In ena takšna stvar je, ki je zelo pomembna. Ne. Prijateljstvo se zgradi takrat, ko se za nekaj boriš, ne, na igrišču se boriš in mislim, da smo mi res zgradili med sabo igralci različnih generacij, kar desetletja smo zgradili eno tako res prijateljstvo, ki se ga težko zlomi. Ne. Meni je posebej všeč, ne, da se skregamo, ampak takoj drugi dan gremo lahko zopet na kavo, karkoli in se pogovarjamo normalno, ker smo pač fajteri. Rokometni klub Črnomelj letos obeležuje 70 let neprekinjenega delovanja. V Črnomlju so rokomet leta 1952 začeli igrati dijaki gimnazije, v naslednjem letu pa so že oblikovali in registrirali moško rokometno ekipo. Gledamo na te številke z velikim ponosom. Veliko truda je bilo vloženega, veliko ljudi je tukaj prisostvovalo v vseh teh aktivnosti, ki je klub imel skozi vsa ta leta. Smo pa vedno imeli cilj v tem klubu delo z mladimi in to še vedno poudarjamo, iskanje lastnih talentov in pa seveda šolanje lastnega trenerskega kadra. Mesto Črnomelj in vsi, ki so zraven, so lahko zelo ponosni na to. Lep jubilej, predvsem me pa veseli to število ljudi, ki so prišli danes in predvsem število mladih rokometašev, ki so bili tukaj ob nas. Tako da, koliko sem že prej povedal, mislim, da se za prihodnost črnomalskega rokometa ni zabati. To je dejansko ena res lepa številka za bilo kateri klub, ampak se tukaj bolj sem ponosen, da je to naš klub. In vsak klub, ki pride še do manjše številke, je to dosežek. Ta 70 let je pa res ogromno lepo priznanje za en majhen klub, kot je Črnomelj. Izredno ponosni na vse skupaj tole, v takem majhnem kraju, kot smo mi. Le tisti prvi trije klubi, ki so bili v Sloveniji, prihajajo iz večjih sredin. Mi smo prvi manjši in pa predvsem je pomembno to, da smo neprekinjeno delovali 70 let. Jaz sem izredno ponosen, da je Črnomaljski rokometni klub četrti najstarejši klub v Sloveniji. To so leta 53 entuzijasti, predvsem profesor Kolarič in mladi gimnazici so se odločili in se začeli učiti te, jaz bi rekel, kar zahtevne igre. Ne. Rokomet je zelo zahtevna igra, zahteva tako motoriko, tako fizično moč, kot še kaj drugega in razmišljanje in taktika. Tako da je to ena zelo zanimiva igra in mladi črnomalci, belokrajnci so leta 53 to začeli in nas okužili tudi vse kasnejše generacije. Tudi danes vidimo, da je rokometni klub Črnomelj en uspešen klub. Kar pa ni samoumevno. V 7 desetletjih so v njegovo delovanje vložili veliko truda. Seveda pa so bili, tako kot v rokometni igri, izzivi, vzponi, padci. Izzivo je toliko, da v bistvu jih niti ne zaznamo. Ogromno dela je vloženega v to truda. Tukaj je samo ta strast, ki jo vedno omenjamo, ki je žal pri teh novih generacijah primanjkuje. In ravno tukaj
je tudi cilj eden od klubov, da spodbujemo vrednote kluba. Težko zagotovo ni bilo, če ne nas ne bi bilo tukaj. Ne? Tako da odrekanje je bilo pa seveda veliko, tako kot igralec, pozneje kot trener, tudi zdaj nekaj manj sicer kot član uprave, ampak odrekanje je, brez tega takšen klub, ko je nas ne preživi. En trd trening je dobra osnova za uspešno menedžersko, kako se koli poslovno življenje. Torej, brez trdega dela ga ni. Ne? In jaz sem pač kot mlad fant, navdušil me je profesor Matič v gimnaziji, sem začel trenirati rokomet in moram reči, da sem ga trdo treniral, ker sem zaradi svoje postave moral pač za fizično in drugimi stvarmi nadoknaditi ta manjko fizične moči in sem trdo delal. In seveda, to trdo delo te nekako spodbudi in tudi kasneje v življenju ugotoviš, da samo s trdim delom se lahko prebijaš in dosežeš neke uspehe. Za trdo in predano delo ter trud za razvoj kluba so na slovesnosti, kjer je zaigral tudi najboljši tamburaški orkester na svetu, Dobrič, podelili 9 priznanj in 16 plaket rokometnega kluba Črnomelj. V njem je trenutno včlanjenih oziroma deluje več kot 200 igralcev, trenerjev, ostalih delavcev in uprave. Članska ekipa nastopa v prvi B rokometni ligi. Naš cilj je dejansko neka zlata sredina te lige. Verjamem, da tudi nimamo finančnih zmožnosti, da bi šli v višjo ligo, ker zahteva ogromno tega. In zadovoljni bi bili, če bi bili v zgornji polovici prve bi lige. Imeli smo pa par nesrečnih porazov, ampak ni izgubljena sezona, daleč od tega. Ekipa je mlada in treba še delati in fanti se hoče dokazati in verjamem, da bomo tudi prišli na večje pozicije tam, kamor sodimo. Mislim, da je trenutno stanje rokometa v Črnomlju solidno, glede na tudi na finančno situacijo, se pravi, ne moremo si privoščiti plačanih igralcev, skromno nagradimo tudi trenerje in tako dalje in mislim, da na to, kar s čim razpolagamo, smo top. Največji rezultatski uspeh kluba je naslov slovenskih in pokalnih prvakinj članic iz leta 1958. Ponosni pa so še na mnogo več. Seveda, ko se ozremo na te mlade, je to naš uspeh, naša naložba v prihodnost, če hočete. Osebno moj uspeh pa je to, da sem lahko tudi sam vložil 33 let v delo, v samo igranje. Poleg tega sem me sam klub naredil, da sem lahko tudi začel z, bom rekel, da sem se oziroma so želeli, da se vključim v funkcije. Torej, definitivno je rezultat našega dela mladina in pa tudi posledično uspehi v članski ekipi. Za podmladek se ni bat. Imeli smo nekaj vrhunskih rokometašov, tudi reprezentantov, že v tistih začetnih časih in rokomet v Črnomlju je živel in bo živel. Župan je nekdanji odličen rokometaš, zahteven trener in dolgoletni predsednik črnomalskega kluba. Klih tej dvorani. Sem doživel poškodbo kolena, ki se je pač žal vse končalo, da se je tista križna vez strgala in potem sem nehal igrati rokomet, ker nisem več mogel. Za operacijo se takrat nisem odločil žal, ker sem se pol bi rekel v bistvu 20 let kasneje in mi je žal, da se nisem prej. Sem pa potem nadaljeval kot trener. Ja, zelo zahteven trener, tudi pol kasneje, očitno se to nekaj vleče tudi v menedžerske vode. Zelo zahteven menedžer, ampak predvsem pa, jaz bi rekel človeški, zahtevaš in potem se to tudi vrača. In potem pa seveda predsednik kluba. Zdaj pa se kot župan bori za čim boljše pogoje za delovanje kluba. Danes mi je res veliko do tega, da ohranjamo rokomet v Črnomlju živ in da zagotavljamo mladim, da se ukvarjajo s tem športom. Nasploh, mislim, da je naloga vseh nas starejših, da zagotavljamo mladim pogoje, da lahko izživijo svoje sanje, tako kot smo jih mi, ko smo bili mladi. Ne? In zaradi tega se maksimalno angažiram za to, da bi mladim zagotovili pogoje na vseh področjih, ne samo na rokometu, to moram povdariti. Kar mi bojo morda moji rokometni kolegi, bom rekel, vzeli za slabo, ampak veste, vsi
vsi zaslužimo, da lahko svoje želje, ideje in pa preference izživimo, posebej ko smo mladi. Jubilej in Črnomalce je Slovenska rokometna zveza počastila s pripravljalno tekmo slovenske in srbske reprezentance. V bistvu nam je čas, da lahko na ta način počastimo rokometni klub Črnomelj. Bo pa sigurno to en zelo lep dogodek, mislim, da bojo vsi skupaj uživali in da bo lepa pika na i temu slavju. Športna dvorana srednje šole Črnomelj je pokala po šivih, Slovenci pa so premagali Srbe s 30-26. V Črnomlju je bil pravi rokometni praznik. Nadaljujemo z velikim uspehom Žana Černiča. Frizer iz križevske vasi pri Metliki je svetovni juniorski prvak v bodybuildingu. Ta podvig mu je uspel s trdim treningom, odločnostjo in odpovedovanjem. Dosegel pa ga je na nedavnem svetovnem prvenstvu v Kopru. To je bila prva velika tekma 20-letnega belokranca, ki se je za tekmovanje odločil le 7 mesecev prej. Ja, veliko je bilo trudo vloženega, več kot sem mislil, da ga bo treba. Drugače pa ja, 2 leti nazaj sem začel s fitnessom, prej sem treniral nogomet, tako da realno povedano si nisem sploh predstavljal, da bo do tega prišlo, nepričakovano, ampak ja, pomeni mi zelo veliko. In motivacija za naprej. Imel sem en teden pred svetovnim prvenstvom, smo rekli tako probno tekmovanje, ko je bilo prvo, da vidim, kako sploh to poteka v Poreču. Tukaj sem dosegel 3. mesto, pa čeprav nisem bil pripravljen 100%, se pravi potem naslednji teden 21. pa je bilo svetovno prvenstvo v Kopru. In mi je bilo, moram povedati, da sem bil zelo bolj sproščen, vedel sem, zakaj se gre. Žan je prišel tukaj, bi rekel, kot en običajen fant, ki pač 19-letnik, ki želi v življenju nekaj pač, recimo, da narediti nekaj na mišični masi. Potem, ko smo zvedeli, da pač želi iti na tekmovanje, se je pa ta napredek iz dneva v dan večal, videle so se razlike, a ne? Njegova pač športna karijera, pač od nogometa do samega bodybuildinga je pač že tako in tako impresivna, ampak ja, tukaj pa naredil res tist preskok v neko resnost, pokazal je predanost samo treningu, ja, in rezultati so pač razumljivi na koncu oziroma nič presenetljivi. Brez odpovedovanja in velikih sprememb mu tak podvig vsekakor ne bi uspel. Posebej smo prilagodili trening na mišične skupine, kjer mi zaostajajo, kjer hočemo še bolj poudariti. Dieta, hrana, vse sem si mogel začeti vagati strogo, se pravi, sproti sva spreminjala s trenerjem Lucijanom tudi živila, gledala tehnico, kako imam kilažo, vsaki teden sem mu pošiljal svoje slike, da vidimo, kako gre, kako se telo odziva. Tako da ja, je bilo kar resno v zadnjih 7 mesecev. Veliko zaslug za uspeh pripisuje svoji odlični in še kako pomembni podporni ekipi. Moj glavni trener je bil Lucijan Muran, s katerim bova še naprej sodelovala. Športni zdravnik dr. Daniel Borković, kateri nam je tudi pomagal pri mojem telesnem stanju, naprimer, ko sem dal vodo stran iz telesa in druge stvari, da je bilo vse tako, kot treba. Pa moj pozing trener iz Zagreba. Tako da ja, ekip je bila ena 4-5 ljudi, ki so mi res pomagali, me motivirali pa dajali veliko podpore. Njegov fokus do samega konca, ne, ko tisti, ki se pač spušajo v ta šport, vejo, da ti zadnji mesec, zadnji tedni, ko res prihajamo do tekem, so zelo, zelo psihično naporni in hvala Bogu smo mu lahko tudi mi stali ob strani kot fitness, kot podpora, recimo temu, a ne, in sami trener Lucijan je res pokazal kvaliteto in tukaj res pokazal, kako zadevam, pač kako se zagre, a ne, in ja, rezultat je bil impresiven. Zaupal pa nam je presenetljivo živilo, ki mu je pomagalo postati svetovni prvak. Eni si mislijo, da se hecam, ampak ja, to je bilo res. Pred tekmo, 15 minut, ko smo se začeli pa pumpati z elastiko, preden smo šli na odr, nisem dobil, kako ću reči, mišice se mi niso hoteli napihniti, nisem imel žil, nič. Tako da sem rekel, da rabim nek junk food.
In sem rekel krofe, vsi vejo, da so mi krofi dobri, tako da je moj oče tekel v pekarno v Koper in mi prinesel 4 krofe in Milka muffin. Tako da ja, vsi so v backstage odzadej, ko smo se pripravljali na nastop, jedli riževe ploščice z marmelado, take stvari. No, jaz sem pa jedel krof in vsi so me gledali, so mislili, s tem nekaj ni narobe. Ja, tako da sem veliko, zavedam se, da sem veliko tvegal. Lahko bi prišlo do negativnega učinka, ampak ja, lahko rečem, da so me krofi pripeljali do zmage, ker vem, da če ne bi pojedel, bi bil enkrat manjši. No. Nekdanjemu nogometašu, ki dela v frizerskem salonu, ni žal, da je zamenjal šport. Po končani šoli sem se seveda zaposlil in tako še zdaj upravljam to službo, tako da sem se mogel odločiti, ali naj nadaljujem z nogometom ali se posvetim nečemu drugemu. Tako da sem se odločil, da končam z nogometom, za kar mi ni žal, sem hvaležen za vse, ker sem izkusil slabe trenutke, ki jih je bilo zelo veliko, pa tudi dobri, ki so mi naročili za življenje in mi dali na zadnje disciplino tudi za bodybuilding. Razen tega, da neverjetno, kar je naredil iz sebe, a ne, predan tako službi kot treningu, fant je prijazen, je komunikativen, je tist pravi človek, ki, s katerim se da delati. Poslušan, sledi nekim navodilom, ni nek svoje glav, ki bi vedel vse, sem zaradi tega, ker je pač enkrat bil v fitnessu, a ne? Ampak je res človek, ki pač je sledil navodilom, je sledil treningu, je sledil nekim načelom, ki pač v fitnessu morajo biti, da pač potem se tudi rezultati vidijo. A ne? Po uspehu se ne namerava ustaviti, možnosti za napredovanje je še precej. Da je njegova želja tudi v kilaži mičkan višja, a ne? Da bi v kategoriji napredoval. Je potrebno delati na sami obliki čez celo leto, a ne? Večamo se lahko vedno smo lahko boljši. V zgornjem delu telesa ima žan dost mal nekih tistih pomankljivosti. Trebušne mišice so neverjetne, imel je po moje daleč najboljše v celem tekmovanju. Mora pa zelo veliko delati na nogah. Zelo pomembno, zaradi tega, ker pač v bodybuildingu so noge zelo pomembne. Največji cilj je sam pri sebi, da pridem drugo leto še boljši. Se zavedam, da bi letos mogoče lahko stisnil še malenko z boljšo formo, ampak za prvo tekmovanje to bo zato prvič. Sem zadovoljen, ampak no, v glavnem drugo leto stavim še najboljše, vem, da bom bolj trpel, ampak ja. Glavni cilj je ne da obranim naslov, ampak da pridem na tekmo še boljši drugo leto, kot sem bil letos. Brez premora torej še naprej marljivo krepi telo za oktober prihodnje leto, ko ga čakata vsaj 2 tekmi. Za konec pa nas bo narodno zabavna glasba ponesla tudi nekaj desetletij nazaj v preteklost. Stari trg ob Kolpi je dom Tonija Verderberja, ki svojim ansamblom ustvarja že 42 let. V dobrih 4 desetletjih je ansambl prehodil že lepo in uspešno pot. 42 let je res ena, bi rekel, kar velika doba. In seveda se v teh letih tudi nabere pesmi. Ena leta, recimo enih 20 let, smo bili zelo aktivni. Skoraj vsako leto smo izdali kakšen album. Tako da se jih nabralo 17 albumov, na katerih je posnetih okrog 150 pesmi avtorskih. In ene so se kar lepo prijele, čeprav imajo že lepo starost, recimo 30-35 let, recimo Vračam se domov ali pa Čaša sreče je stara pesem, 35 let pa še vedno jo ljudje radi poslušajo. Povejte, kaj počnete v teh zadnjih letih na glasbenem področju, kaj vas še žene, kaj vam da motivacijo, kaj ustvarjate? Ja, tako je. Mogoče je res eno obdobje te ustvarjalnosti nekako tisto tamočno, ne? Mimo, ampak zdaj smo pa toliko starejši, pa tudi še vedno snemamo, še vedno
ustvarjamo nove pesmi, ampak ne tako intenzivno. Smo tudi bolj kritični mogoče, no, oziroma bi rekel tak bolj izbrušeni. Motivacije jim nikakor še ni zmanjkalo. Toniju Verderberju je bila harmonika praktično položena v zibko. Jaz sem začel igrati že pri 4-5 letih. Igrati se z harmoniko, ampak javno sem pa prvič nastopil že v prvem razredu osnovne šole. Dejansko sem pa, še moram to povedati, da jaz sem čisti samouk. Mi ni noben pokazal niti kako se harmoniko obrne, razen ko sem videl na kakšni sliki. Tako da sem imel res zelo veliko voljo, da sem to osvojil in sem vesel, da sem nekako to tudi izpeljal in prišel do enih rezultatov. V začetku si sploh nisem nikoli mislil, da bo kdaj kamera pred mano, pa da se bom lahko sam sebe slišal po radiju in po televiziji, kar se pa zdaj dogaja in to me osrečuje seveda. Z veseljem se spominja sodelovanja s še enim velikim Belokrancem. Toni Gašperič je zelo veliko besedil napisal za moj ansambl. Čeprav on ni bil ta prvi, s katerim sem začel sodelovati, to je bila Fanika Požek. Ona je napisala ta prva besedila, Odvračam se domov, čaše sreče in vsa ta. Nekoliko pozneje sem stopil v stik s Tonijem in sva se odlično tudi ujela. Toni je imel en poseben čut do Bele krajine, ravno tako kot jaz in mislim, da se je to nekako poklopilo skupaj in sva dala izraz te naše belokranjske mehke duše in teh lepot belokranjskih. Koliko ima vse skupaj pri tej zgodbi vpliv Kolpa, reka, ki teče tule blizu, na vaše življenje, na vašo glasbo? Ja, name ima sigurno velik vpliv. Jaz zdaj sicer živim v Starem trgu, ampak rojen sem čisto ob Kolpi, samo 15 metrov do Kolpe. Večkrat rečem, da sem nekako najbližje Kolpi, če gledam druge. Tako da sem jaz odraščal na Kolpi, to je bilo moje igrišče dejansko in vir tudi, lahko rečem, kar večina idej za melodije teh pesmi. V več kot 40 letih ustvarjanja je bilo v ansamblu nekaj kadrovskih sprememb. Skoraj 20 let s Tonijem igra in nastopa njegov sin. To sem zelo ponosen in mi je veliko zadovoljstvo. V mojem ansamblu se dejansko ni bilo veliko sprememb. Mi smo prvih, bi rekel, lahko 20 let igrali v isti postavi, tako da smo bili dejansko kot družinski člani. Sin tudi veliko sodeluje, zadnje čase pri aranžmajih tamborice, ne, kajti je odličen tamboraš in ima tudi kakšne ideje, ki zelo prav pridejo. Želja za prihodnost pa je, da bi se naše pesmi obdržale, da bi naše pesmi živele še naprej, kar me še posebej veseli, recimo, ko igramo nekje širom Slovenije ali pa tudi izven, ko prepevajo naše pesmi, ko cela dvorana prepeva naše pesmi, to nekaj pove in to mi je največja nagrada. Pravijo, da čaše sreče nikdar ne izpi do dna, ker na dnu ostane vidno polno žalosti solza. Mi dva čaše te skrivnostne ne izpijeva nikdar, vedno znova jo napolni najine ljubizni dar.
Čaša sreče je ljubezen, ki jo pijeva vsak dan. Laže tisti, kdor poreče, da lepo je biti sam. Laže tisti, kdor poreče, da lepo je biti sam. Srečna, nama lep se zdi vsak dan. Nama je ta sreča večna, nama smih je lepo znan. Nama je ta sreča večna, nama smih je lepo znan. Tako, končan je športno-glasbeni belokranjski obzornik. Preden pa se posvetimo decembrskemu prazničnemu vzdušju, nas v tem mesecu čaka še ena oddaja, ki bo po zaslugi metliškega praznovanja tudi praznična. Ostanite zdravi in v naši družbi. Lepo zdrav!